inovacija je v tem, da smo dejansko združili dva produkta skupaj. Izjemna novost je tukaj tudi v bistvu integracija tako imenovanega WoFlush sistema, ki dejansko pretvori vodo, odpadno vodo v čisto vodo, zato tudi v bistvu marine in kampi ne potrebujejo priklopa kanalizacije. Kreativnost kot taka je izjemnega pomena, ne samo znotraj našega podjetja, je pa tudi izjemnega pomena, da so kreativni tudi ljudje, ki sodelujejo izven podjetja. Ne? Torej, govorimo tako o razvojnih dobaviteljih kot tudi kupcih načeloma. Naša inovacija je posebna zato, tudi ker je to dejansko prvo generično zdravilo in smo s tem zdravilom edini v Evropi. V farmaciji je inovativnost izjemnega pomena, saj na tak način zagotavljamo nove izdelke, ki podjetju omogočajo nadaljno rast in vlaganje v raziskave in razvoj. Največja dodana vrednost te inovacije je to, da smo razvili rešitev, katera na trgu trenutno ni dostopna oziroma ni moč kupiti na ključ. Način dela v našem podjetju in konec koncev način življenja je inovativen, tako da iščemo vse možne rešitve ali pa iščemo take rešitve, katere ni moč na trgu dobiti, kot sem že omenil, na ključ. In s tem si olajšamo delo, konec koncev povečamo konkurenčnost podjetja, pa tudi marsikaj lansiramo na trg kot produkt. To našo inovacijo smo tudi prijavili patentu na patentni urad, tako da smo trenutno v postopku procedura za pridobivanje patenta. In dejansko nam je ta inovacija skupaj še drugimi, ki so v tem vozilu praktično podvojila naše količine proizvodnje in tudi povpraševanje na trgu je tako veliko, da smo praktično komaj sledili potrebam. Gledam saj našo industrijo, veliko proizvajalcev, stotine, tako rekoč, če upoštevam z vsemi majhnimi blagovne znamke, ki obstajajo, deloma en iz produkt, avto na štirih kolesih, volan in tako naprej. Razlikujemo se glih po tem, koliko znamo to vozilo funkcionalno narediti v malih detaljih, izboljšati, narediti prijazno za bivanje in inovacije, brez inovacij tukaj ne gre.